obiskovalke in obiskovalci, drage dame in gospodje, dragi vsi naši prijatelji. Veseli nas, da ste se odzvali našemu povabilu in se nam pridružili na pogovornem večeru na predvečer dneva človekovih pravic. Odkrivanje zamolčanih plati naše skupne zgodovine je pomembna dejavnost in poslanstvo Študijskega centra za narodno spravo. Tej temi bo posvečeno tudi današnje srečanje, na katerem še posebej toplo pozdravljam nam zelo dragega profesor dr. Lovra Šturma, pravnika, nekdanjega ministra za pravosodje in nekdanjega člana Ustavnega sodišča Republike Slovenije. Najprej pa besedo predajam uvodnemu govorniku, gospodu Holgerju Hajbachu, direktorju Fundacije Konrad Adenauer za Slovenijo in Hrvaško, ter nekdanjemu namestniku predsednika odbora za človekove pravice in humanitarno pomoč Bundestaga. Za gospodom Hajbachom nas bo nagovorila direktorica Študijskega centra za narodno spravo, dr. Andreja Valič-Zver. Gospod Hajbach, vabljeni k besedi. Thank you very much for the nice introduction. Ladies and gentlemen, Dr. Zver, we as Konrad Adenauer Stiftung are very happy to organize this event together with all of you, because as you may know, one of our missions is rule of law and human rights. And especially as somebody who has seen the Berlin Wall fall as a young man and has seen what kind of atrocities were revealed when we were able to look into the files of the Stasi archives, we know how surprised we were when we found out who was responsible for what. And it was a very interesting, not only interesting, but necessary and integral part of the healing process, especially in the eastern part of Germany, without whom we could not have moved on forward, because how can you know your future if you don't know your past? And I understand that here, as in many other countries, this is still not possible, even 30 years after the events. So what I would like to say is that I think it is absolutely necessary to have this discussion. It is also absolutely necessary for the center to investigate. And if there is political will, there is also a way to find the things that you need to know. Political will, most of the time, is the problem. So I wish us a fruitful discussion, and I'm very much looking forward to hearing from you how you evaluate the situation and what can be done to make it better. Thank you very much. Spoštovani gospe in gospodje, dragi gostje, pozdravljeni torej na tem pogovornem večeru, ki ga v dnevu človekovih pravic organiziramo sodelavci Študijskega centra za narodno spravo skupaj z Fundacijo Konrad Adenauer Stiftung, kot je bilo že povedano, njeno zagrebško izpostavo, ki pa je odgovorna tako za Slovenijo kot Hrvaško. Hvala lepa gospodu Hajbachu za njegov nagovor, sodelavcu Ivanu Matanoviču za nekajletno zgledno sodelovanje. Današnji dogodek torej posvečamo posebnemu človeku, zaslužnemu profesorju dr. Lovru Šturmu, ki je pred kratkim praznoval življenjski jubilej. Študijski center za narodno spravo pa mu je posvetil prvo letošnjo številko naše strokovne revije z naslovom Dileme, ki ste jo morda že kdaj držali v rokah, če ne pa je danes lepa priložnost. In v tej posebni, bom rekla, številki dilem so sodelavci in sopotniki dr. Šturma našega slavljenca počastili s svojimi razmisleki in prispevki, za kar se jim seveda še enkrat iz srca zahvaljujem. In v veliko čast mi je danes, da lahko dr. Šturma in seveda njegovo drago soprogo pozdravim med nami, prav tako njegove sorodnike
Žal, hčera je še na službenem potovanju, se še ni vrnila v Ljubljano, ampak jaz sem prepričana, da je z nami. Spoštovani, kot vam je znano, je študijski center inštitucija, ki je bila ustanovljena leta 2008. V času, ko je bil minister za pravosodje dr. Šturm in predsednik slovenske vlade Janez Janša. To je bil čas, ko smo Slovenci ponosno predsedovali Evropski uniji, in to je bil tudi čas, ko je slovensko predsedstvo Evropske unije v Bruslju, v Evropski komisiji, organiziralo prvo javno tribuno o zločinih totalitarizmov v 20. stoletju. In ne samo to, iz tega posveta je izšel imeniten zbornik, mislim, da ga imamo tukaj pred nami, naslovnico, in v tem zborniku so objavljeni, lahko bi rekli, temeljni prispevki z tega področja in pravzaprav lahko bi rekli, da je to danes nepresežen zbornik, evropski zbornik. Za študijskim centrom, katerega, lahko bi rekli, na nek način oče je bil dr. Šturm, je več kot 10 let delovanja s številnimi dogodki, močno mednarodno mrežo, z znanstveno-raziskovalnimi programi in projekti, publikacijami, snemanji, delo z mladimi in tako naprej. Mi nenehno poudarjamo, da prizadevanje za spoštovanje človekovih pravic in dostojanstvo človeka sodi med najbolj plemenita prizadevanja človeštva, saj iz tega izhaja priznanje temeljnih vrednot, svobode, enakosti, pravičnosti, miru na svetu. Naj citiram: ideja o človekovih pravicah izvira iz ideje o neskončni in absolutni vrednosti človeške osebe in pomeni njeno obrambo pred državno oblastjo. Je zapisal tudi danes med nami, in sem tega zelo vesela, profesor dr. Anton Stres, že pred kar nekaj leti. Koncept človekovega dostojanstva in osebne svobode je precej starejši, kot je obletnica deklaracije o človekovih pravicah, ki se je danes spominjamo. Pravzaprav sega še dlje nazaj od razsvetljenstva, ki je postavilo človeka v samo jedro javnega življenja. Prevečkrat pozabljamo, da je človek v okviru krščanstva dosegel največje dostojanstvo, največji prostor svobode, enakosti, solidarnosti. Ni čudno, da je prav odnos krščanstva do človeka postal najbolj dostojanstven, zaradi česar je postal tudi univerzalen. Nobena druga vera ali prepričanje ga v tem elementu ni preraslo. Na drugi strani sta pa zanikanje in teptanje človekovih pravic neštetokrat pripeljala do barbarskih dejanj, uničujočih za človeštvo. Človekova svoboda in dostojanstvo sta še posebej okrnjena v nedemokratičnih družbah. Spoštovani, slovenska polpretekla zgodovina je zaznamovana s totalitarizmi, v katerih so bile drastično kršene človekove pravice in temeljne svoboščine, še posebej v prvih letih komunistične vladavine. Po koncu druge svetovne vojne in komunističnem prevzemu oblasti je bilo v Sloveniji ogromno političnih in montiranih sodnih procesov proti tako imenovanim razrednim sovražnikom, proti domnevni opoziciji, kmetom, trgovcem, obrtnikom, intelektualcem, industrialcem, članom in podpornikom ilegalnih skupin, duhovnikom in drugim. Večina je bila obsojena zaradi političnih razlogov. Običajno so bile izrečene zelo visoke kazni, mnoge tudi smrtne. Ti procesi
Na podlagi revolucionarnega sodstva so bili brez dvoma justični umori. Povojni pravosodni sistem je nastajal že med vojno na temelju sovjetskega revolucionarnega bolševističnega prava. Pravo in pravni sistem sta bila popolnoma v rokah politike. Decembra 1945 je Edvard Kardel tako dejal, da morajo sodišča, citiram, soditi, kakor hoče partija. Na sodišču mora biti OZNA, torej tajna politična policija. Sledila je čistka v sodniških vrstah in na sodiščih so začeli soditi sodniki laiki brez pravne izobrazbe. Pravosodni sistem je na temelju monopolne in totalitarne oblasti partije po koncu druge svetovne vojne najhujše in sistematično kršil človekove pravice in svoboščine. In naloga naše generacije, spoštovani, je, da poskuša z vsemi sredstvi pravne države popravljati storjene krivice iz preteklosti. Pri tem, nažalost, še nismo uspešni. Saj celo tistih, ki so bili barbarsko pobiti leta 1945, pa tudi kasneje, ne zmoremo dostojno pokopati. Še vedno ne. In tako se travme in krivice po nepotrebnem prenašajo na njihove svojce in mlajše generacije. In na tem mestu bi rada poudarila neprecenljivo vlogo dr. Šturma pri razjasnjevanju in obračunavanju s slovensko in tudi evropsko totalitarno preteklostjo. In dovolite mi, naj ob tem navedem eno temeljno misel iz pravne filozofije Gustava Radbrucha, ki nas uči, da formalno, pravilno sprejeto pravno pravilo še ni vselej vsebinsko pravilno. Pravno pravilo, ki zamika pravičnost, enako obravnavanje in temeljne človekove pravice ni pravo, temveč je nepravo. Unrecht. Gustav Radbruch je v 3. minuti njegovih 5 minut filozofije prava iz leta 1945 zapisal, citiram, pravo je volja k pravičnosti. Pravičnost pa pomeni soditi ne glede na osebo, vse meriti z istim merilom. Ko se časti ubijanje političnih nasprotnikov in se zapoveduje ubijanje ljudi druge rase, vendar se enako dejanje proti lastnim somišljenikom kaznuje z najbolj grozovitimi in ponižujočimi kaznimi, tedaj to ni niti pravičnost, niti pravo. Kadar zakoni zavestno zanikajo voljo k pravičnosti, ko na primer ljudem samovoljno zagotavljajo ali odrekajo človekove pravice, tedaj ti zakoni nimajo veljave in se jim ljudstvo ni dolžno pokoravati. Vendar morajo tedaj tudi pravniki zbrati pogum, da jim odrečejo naravo prava. Konec citata. In danes obeležujemo jubilej pravnika, katerega esenco delovanja bi lahko povzeli z besedo pogum. Pogumno se je v različnih časih, na različne načine, zoperstavljal udobnemu plavanju v mainstream pravosodju in vedno iskal pravične poti spoštovanja človekovih pravic in temeljnih svoboščin. Kajti, naj si še enkrat izposodim misel cenjenega dr. Stresa. V vseh družbah, ki se ne odlikujejo v spoštovanju človekovih pravic, se boj za njihovo priznavanje začenja z bojem za politično neodvisnost sodstva. Neodvisnost sodstva je eno najpomembnejših sredstev pri varstvu človekovih pravic. Konec citata. Vsekakor se naš današnji slavljenec, dr. Šturm, v vseh razsežnostih in pri vsem svojem delovanju zaveda tega temeljnega postulata demokratične družbe. In preden ga prepustim sodelavcu, dr. Renatu Podbersiču, glavnemu uredniku Dilem, ki se bo pogovarjal z njim,
Naj se seveda dr. Šturmu iskreno zahvalim za vse njegovo delo, za vso podporo in pomoč študijskemu centru in mu kličem Bog vas živi, dr. Šturm. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, obiskovalke in obiskovalci. Posebno veselje mi je, da lahko kot glavni urednik revije Dileme na nocojšnjem pogovornem večeru gostim uglednega zaslužnega profesorja, dr. Roga Šturma. To jemljem kot poklicno dolžnost, ampak tudi osebni, prijateljski, naklonjeni pogovor z osebo, ki jo nekaj let že poznam. Sem imel priliko od blizu opazovati pri delu, osebo, ki jo cenim, osebo, ki je zelo stroga, tako do sodelavcev kot do sebe, resnicoljubna in pa, kar je že uvodoma rekla dr. Andreja Valič-Zvir, ni plavala s tokom, kot bi lahko in udobno čakala penzijo, ampak je iskala vedno nove rešitve. Tako v odnosu do sočloveka, kot v odnosu do države, naroda, družbe. Skratka, obljubljam vam en zanimiv pogovor. Dr. Šturm, poznamo vas iz medijev, poznamo vas kot dvakratnega ministra slovenske vlade, za pravosodje malo bolj, za šolstvo malo manj, ampak kdo je pravzaprav rod Šturmovih, kateremu pripadate? Vaš oče je bil zelo narodno zavedna ljubljanska družina, oče je bil Sokol, koliko vem. Ta žilica po odkrivanju novih svetov, po tujih jezikih, po potovanjih bila usajena v vašo družino. Menda je vaš ded pred stoletjem in več odpotoval na daljno Kitajsko. Torej, kdo so bili pravzaprav Šturmovi stara ljubljanska meščanska družina? Za uvod. Ja, hvala za to zanimivo vprašanje. Najprej pa seveda lep pozdrav vsem, ki smo se danes tukaj zbrali. Zahvaljujem se tudi tako Študijskemu centru za narodno spravo, kot tudi Konrad Adenauer fundaciji, da sta organizirala in omogočila to današnje srečanje. Ob tem, ko med vami razgrnem nekaj podrobnosti iz mojega življenja in svojega dela, bi se pa želel tudi zahvaliti moji ženi Milici, ki mi je ves čas pri mojem delu nesebično spremljala in pomagala, da sem lahko delal med tem, ker ona poskrbela za vse tisto, kar je seveda potrebno, da lahko nekdo delo. Zdaj pa nazaj k vašemu vprašanju, dragi kolega Renato. No, pravzaprav nismo bili ljubljanska družina. Šturmi, vsaj ta rod, ki mu pripadam, so izvirali iz Poljč na Gorenjskem. Poljč pri Begunjah na Gorenjskem, Poljče. Morda je zanimivo, da je prav tista stavba, v kateri so poslanci Demosa zborovali in sprejeli odločitev za plebiscit, da je to bila nekoč Šturmova stavba. Tam so bili temeljila rodina Šturmov in to je bila del tiste stavbe, ki bo kasneje tudi predelan in nekoliko problem, povečan, je sedanji center za veščine alpskega vrstovanja. In to je tisti kraj, kjer je Demos sprejel odločitev za plebiscit kot neka zanimivost, se pravi. No, moj rod je res pravzaprav izviral tam, vendar so se počasi selili proti Kranju in Ljubljani in kot ste omenili tudi po vsem svetu. Res je, da je moj praded, ki je bil tudi lovrac in bil v rani leta 1803, je bil kasneje ranokenik
Predsednik se zboguje v Cerkljah na Gorenjskem in na Kranju, se pravi na Gorenjskem. Njegov sin, ki je bil spet Lovrenc in ki je bil moj ded, je bil pa kuharski mojster. Kuharski mojster in sicer zaposlen nekaj časa na Dunaju, potem pa je bil vodja kuhinje pri črnogorskem knezu, kasnejšemu kralju Nikoli. In je tam preživel več kot 15 let. Se pravi nekaj vrste gastarbajter v Črni Gori. To je bilo še v 19. stoletju. In tam je tudi spoznal hčerko takratnega graditelja, gradbenika, ki je gradil na vse pretege za Nikolo Cetine, ustvarjal je Cetine. To je bil pa nek italijanski mojster Campiello, Bepi Campiello in njegovo hčerko. In se zelo poročila. Poročila sta se na Cetinu in tako je prišlo do tega, da je bil moj oče rojen v Črni Gori v Ulcinu, ker na Cetinu ni bilo takrat še bolnišnice, v Ulcinu pa je bila bolnišnica. Tako da vidimo, kar precej daleč od Slovenije, ampak vendarle zanimive povezave. Mimo glede, če ste bili na Cetinu, tiste zanimive zgradbe, veste, ambasade in pa knjižnica, biblioteka, ne. To je vse pravzaprav gradil moj praded Bepi Campiello, ki je bil oče od moje stare mame. No, potem, to je bilo seveda še vse za čas Avstro-Ogrske, po preteku določenega službovanja pri knezu Nikoli, ki je medtem postal tudi kralj in je Črna Gora postala kraljevina, je moj ded zapustil Cetinje in je šel v Pulj, kjer je bil pa tudi spet zaposlen enako tako kot vodja kuhinje na različnih ekspedicijah avstrijske vojne mornarice, ki je takrat na veliko raziskovala in na veliko potovala tudi na Daljni vzhod. Tako je bil udeležen na več teh ekspedicij, ki so bile na teh ladjah, in je bil tudi na eni od velikih ladij takrat na Avstro-Ogrske mornarice z imenom Kajzerin Elizabet, cesarica Elizabeta. To je bila ena največja njihova ladja, s katero odplul tudi ponovno na eno od številnih potovanj proti Pekingu. Prispeli so do Pekinga, potem oziroma do Tajpeja, do pristanišča, v Peking šli, prezimili v Pekingu, šli potem naprej. Potem pa je nenadoma nekje pri Salomonovih otokih je staknil neko nejasno bolezen, verjetno tifus ali kaj podobnega, in je tam tudi umrl. Tako da je, moj oče je zelo zgodaj ostal brez očeta, ne. To se je zgodilo kmalu po prelomu stoletja. Takrat je bil moj oče star takole okrog 12 let in je šel potem na šolanje v Ljubljani. V Ljubljani se je pa zelo kmalu vključil, kot ste že omenili, v Sokola in zelo pridno telovadil in bil tudi najboljši telovadec. Jaz sem šel iskat njegova spričevala v takratnih šolah, ki je obiskoval, in pri telovanju je imel samo odlične, pri telovanju in pri matematiki. To mu je najbolje šlo. Potem pa je zgodba tako nanesla, v Ljubljani je živel pri svojem stricu. Vendar je tudi njegov stric, živel je pa v Zoisovi palači na Bregu. To je znana zgradba. Vendar je ta stric tudi takrat umrl, to je bilo
še pred Prvo svetovno vojno. In zdaj, kam z njim? Domovinstva pa ni imel v Ljubljani. Veste, domovinska pravica je bila vezana pravzaprav na kraj, odkud je rod izdelal. In ta kraj je bil potem pravzaprav Cerklje na Gorenjskem, kjer je bil njegov ded, Renosjenik. Tako da so ga poslali na Cerklje na Gorenjskem in cerkljanski župan, ki v Cerkljah ni vedel, kaj ne stori z enim mladim fantom Novoduševcem, ga je tako moj oče pripovedoval, ga je posadil na voz in ga odpeljal po svojemu dobremu prijatelju kranjskemu županu Pircu. Ta kranjski župan je pa seveda zanj takoj našel neko mesto in sicer pri družini Sirčevih v Kranju, pri znani družini Sirčevih, tako da je oče dobil zelo dobro zavetišče v tej družini in imel takrat seveda zelo lepe spomine na ta leta, ki jih je preživel tam in se dokončno tudi izučil na kranjski takratni trgovski šoli in kasneje tudi za samostojnega trgovskega zastopnika in podjetnika. In se je s podjetništvom začel ukvarjati že, tako bi rekel, med Prvo svetovno vojno, še bolj pa seveda po njej. Takrat so se odprla tako okna v celoten prostor nove jugoslovanske države in podjetništvo v Kranju se takrat izjemno dobro razvilo. In to je bilo, veste, to je bilo slovensko podjetništvo. V drugih delih Slovenije so bili zelo močno prisotni tudi Nemci kot podjetniki, v Kranju so bili pa v veliki večini to prav Slovenci. Zanimivo ste nam razgrnilo malo družinske zgodovine. Genealogija je sploh vaša priljubljena točka, ena od številnih. Poleg tega ste znani tudi kot mecen. To je, da bomo rekli, poklic ali poslanstvo, nekdaj je razširjeno, danes malo manj. Vi ste znani potem, da spodbujate, podpirate tudi finančno izdajanje knjig, študij in tako naprej. Pred 2-3 leti ste nas presenetili z 2 monumentalnima izdajama gorenjskih pa ljubljanskih meščanskih družin iz 18. stoletja, ker ste bil tudi urednik in tako naprej. Zakaj? Zdaj ste uvodoma začel s pripoved z zgodovino družine Šturm, predvsem Šturmovi. Iz te pripovedi sem tudi sam, moram priznati, zvedel nekatere detajle, ki jih nisem poznal, pa sem mislil, da vas poznam. Zanima me, zakaj je po vaše to pomembno? Zakaj podpirate te tako imenovane genealoške študije? Zakaj je za človeka pomembno, da ve, odkot prihaja? No, rodoslovje je zanimiva vedno. In rodoslovci seveda pač skušajo ugotoviti vrstni red svojih prednikov in pri tem vedno odkrijo marsikaj zanimivega. Čeprav so vpisi v matičnih knjigah sorazmerno skopi, vendarle iz njih človek lahko marsikaj razbere, včasih so tudi dodane kakšna pojasnila ali drugi podatki, recimo po poklicu ali kaj drugega, tako da dobiš pred očmi kar živo sliko naših prednikov. Poleg tega pa so matične knjige, zlasti te, ki ste bili omenjeni, ki se pa v bistvu nanašajo na prvi popis prebivalstva na Slovenskem. To je bilo za časom Marija Terezija. Marija Terezija je bila prva, ki je sklenila, da je treba popisati vse prebivalstvo tedanje monarhije. In pri tem je najbolj zanimivo to, da so se ti originalni popisi ohranili v tako imenovanem kapitelskem delu ljubljanskega nadškofijskega arhiva. Zakaj pravim, je to zanimivo?
Zato, ker smo skušali ugotoviti, ali so se ohranili tudi popisi v drugih delih tedanje monarhije, recimo za Škofjo Loko, kajti Škofja Loka je spadala pod Frajinsko škofijo in za njo v Ljubljanskem arhivu ni moč najti to vrstnih popisov in smo ugotovili, da tega nikjer ni mogoče najti. Še druge pozdravlje so pokazale, da tudi druge nekdanje države monarhije nimajo teh podatkov, tako da je visoka stopnja verjetnosti, da so prav ti popisi, ki so se ohranili v Sloveniji, v Ljubljani, da so edini res ohranjeni popisi originali tedanjega popisa prebivalstva. Te popisi so pa zelo zanimivi, ker iz njih je mogoče razbrati marsikaj. Število gospodinjstev, potem kateri so bili hišni gospodari, kako so in kje so stanovali, socialna slika. Ja. Tako da so ena odlična slava tudi za socialne in druge primerjalne zgodovinske analize. Se strinjam z vami, prvo midva naprej, drugače bo ostala cel večer tukaj. Povedali smo nekaj o vašem rodu, povedali smo nekaj o vaših zanimanjih, pa deva odprej tisto Pandorino skrinjico vašega poklicnega ustvarjanja. Bil ste odličen učenec, odličen dijak, jaz nikoli nisem bil. Bil ste odličen študent, bil ste odličen doktorant, leta 60 ste doktoriral, diplomiral 65 doktoriral. Veste, kaj me vedno znova preseneča? Že v 60 letih ste začeli se ukvarjati ali iskati neke povezave z računalniki, računalništvom. In ko sem videl naslov vaše doktorske dizertacije, uporaba kibernetike v javni upravi. Poprostite, povejte nam po 50 letih, kaj to sploh pomeni. Odkot vaše zanimanje za računalnike v tistem obdobju, v tisti dobi, ko to ni bilo samo posebno umevno, ko bilo nekih predpogoj, predpotopnih razvojnih pogojev, recimo? Ja, no, teh mojih študijskih let se spominjam z veseljem. V gimnaziji sem obiskal klasično gimnazijo v Ljubljani, ki se je spominjam, tako kot tudi vseh sošolcev, še vedno z veseljem in s hvaležnostjo, zato ker so nam takratni profesori nudili in dali. No, ko sem se pa lotil doktorata, kot pravite, na pravni fakulteti sem pa rekel, dajmo preskrbi nekaj takšnega, da se mi ne bo treba ukvarjati z Marksom. In sem pač se spustil na področje uporaba kibernetike v javni upravi, dejansko gre prav za avtomatizacijo upravnega dela in pravnega dela. Vsej tudi nekateri konkretni rezultati so kasneje išli iz tega, vendar to je bil, mislim, takrat eden zelo redkih, če ne edini doktorat, kjer ni bilo treba med viri navajati tudi marksistične literature. Super ste odgovorili to. Zanimivo. Duh prostora in časa. Torej, je pa iz tega išel, recimo, predmet pravna informatika, kjer smo prvi v takratni Jugoslaviji poučevali takratne študente in še zdaj mi kdo ustavi, zdaj še starejši gospodje, pravijo, ta vaš predmet nam je pa prišel kasneje v praksi zelo prav. Pa tudi prvi smo naredili konture pravnega informacijskega sistema, to, kar je kasneje tudi pri nas postalo že realnost. Deloma sva že govorila, ampak vseeno, po diplomi in doktoratu ste vi dejansko specializirali upravno pravo. To vas kolegi pravniki vam to priznavajo, da ste vrhunski upravni pravnik. To ste tudi predaval do odhoda na Ustavno sodišče leta 1990, veliko pisal, urejal, objavljal, imate fascinantno bibliografijo z tega obdobja, sem šel preveriti. Me pa zanima to, vedno ste hlepel po stiku z zunanjim svetom. Že v 60-ih, 70-ih letih ste bil v Veliki Britaniji, v Italiji, v Franciji, v Nemčiji, v Avstriji. Skratka,
veliko obdobje pred 50 in več leti, torej iskanje tujih stikov z različnimi jeziki, tako iz romanske kot germanske skupine jezikov. Kako je to bilo mogoče? Ja, jeziki so me vedno zanimali, ne. Tudi, moram reči, latinščina daje eno zelo široko podlago za razumevanje struktur mnogih jezikov. In to sem pač izkoristil, je bil pa to tudi moj pomen. Torej, potem pri letu 90 in ste bil izvoljen za ustavnega sodnika. Bil ste na tem mestu v letu 1998, ste ga zaznamoval. To vam priznavajo tako tisti, ki so vam naklonjeni, kot tisti, ki vam niso naklonjeni. Naj spoštovanim poslušalkam in poslušalcem povemo, da ste bil med tistimi, ki so zaslužili, oziroma so predlagali, da je ustavno sodišče sprejelo dan ustavnega sodišča. Kako se temu pravzaprav reče strokovno? Ustavni dan, kako je to? Ja, dan ustavnosti. To sem predlagal leta 1997 in ustavno sodišče je to sprejelo. Dan ustavnosti je 23. december. To je datum, ko je bila sprejeta prva demokratična ustava Republike Slovenije. Hkrati pa je to tudi datum, ko smo šli na plebiscit. Razglašen je bil 3 dni kasneje. Ampak 23. december je pač tisti dan, ne, ki je dejansko dan ustavnosti, na nek način simbolno povezuje plebiscit in tudi sprejem slovenske demokratične ustave. Tudi nepravniki priznavajo, da je bila ta vaša tako imenovana prva sestava ustavnega sodišča fascinantna po težini pravniških imen, ki so tam delovala. Torej, ugledni ljudje z visoko stopnjo znanja, strokovnosti, etičnosti. Kaj bi izpostavili v današnjem večeru? Kakšni so vaši najlepši spomini, pa najbolj globoki spomini v to obdobje? Vendarle vas je zaznamovalo 7 oziroma 8 let dela na Ustavnem sodišču Republike Slovenije. Prvega pravzaprav v samostojni državi. Ja, ne, spomini, moram reči, na delo na Ustavnem sodišču so zelo prijetni. To pa zato, ker smo utirali pot sredi novim pravnim vidikom. Mnogi prej v Sloveniji sploh niso bili poznani, tudi novim pravnim načelom, recimo načelo sorazmernosti. Prej je bilo to nekaj neznanega. Čeprav so posamezne prvine tega načela, recimo zapoved o uporabi milejšega ukrepa ali prepoved prekomernega ukrepanja državnega organa, obstajajo celo v nekaterih predpisih Kraljevine Jugoslavije. Ampak kot načelo to seveda ni bilo v povojnem času, ni bilo znano. Skratka, vse to izkušnje, ne, bom rekel, moderne ustavne demokracije smo v tistem sestavu prenašali v izreke ustavnega sodišča. Za lepem spominjem imam tudi razprave. Razprave so bile izjemno živahne in tehtne, temeljite. Stališča so bila zelo velikokrat različna, ampak vedno smo vsako stališče skušali čim bolj dosledno argumentirati in seveda potem to čim bolj prepričljivo napisati tudi v izrek oziroma obrazložitev same odločbe ustavnega sodišča. Pustiva potem druge stvari, treba se osredotočiti na vaš prvi mandat oziroma prvo mesto ministra v slovenski vladi in to je bilo za obdobje zgolj pol leta v času vlade dr. Andreja Bajuka sredi leta 2000 do konca leta 2000. Takrat ste postal minister za šolstvo in šport v slovenski vladi. Morda je marsikomu to obdobje šlo iz spomina, bilo je relativno kratko, ampak na to obdobje vašega ministrovanja na prej omenjenem ministrstvu je vendarle ostal en trajen spomin. In to je, da nas bi rekli nekaj posebnega, to je dvig slovenske zastave ob začetku in koncu šolskega leta
oziroma tudi potem izobešanje slovenske zastave na osnovne šole na tleh Republike Slovenije in tudi petje slovenske himne ob začetku in koncu šolskega leta. Ta ukrep je sprožil tudi nekaj, ne moram reči zgražanja, ampak nekaj polemik. Kako danes po praktično 20-letnem razmiku časovnem gledate na to vašo šolsko ekskurzijo, recimo? Ja, tudi to za zadovoljstvo. Veliko sem se takrat tudi naučil v tem kratkem času, mislim, zanimivosti z področja organizacije in delovanja šolskega sistema v Sloveniji. Skušal sem pač nekaj malega prispevati k izboljšanju stanja. Presenetilo me je, kot rečeno, da državni simboli niso bili del poučevanja mladine, oziroma da celo so bili nezaželeni, kar je bilo zame povsem nenavadno. Zato sem že na začetku mandata izdal najprej okrožnico. Naj se v začetku šolskega leta ti državni simboli spoštujejo. Pa ta moja okrožnica je naletela na revolt društva šolskih ravnateljev, glasili so se tudi posamezniki v medijih in so temu nasprotovali iz ne vem kakšnih razlogov. No, pripravil sem neko uredbo za vlado, ki je pač zapovedala, da je treba, da morajo šole imeti razvešene slovenske zastave. Ta uredba je bila sprejeta in nobena kasnejša vlada te uredbe ni spremenila in od takrat naprej imamo te državne simbole tudi na slovenskih šolah. Do takrat pa moram povedati, pa tega kar ni bilo, in ko sem 1. septembra v tistem letu, to je bilo leta 2000, ko sem se odpravil na nek obisk na Kopersko pa okolico Koperskega, na tamkajšnjih slovenskih šolah ni bilo. Čeprav so vedeli, da bom prišel kot minister na obisk, ni bilo zastav. Edina zastava, veste, ki je visela na italijanski šoli v Kopru. Tam je visela slovenska zastava. Poleg italijanske seveda tudi, ker mora to bi viseti skupaj. To je bledina. Res nenavadno. No, imel sem pa tudi v tistem letu še neko, kako bi rekel, neko okolnost, ki se tudi spominjam, ker z zadovoljstvom. Takrat je bila tudi olimpijada v Avstraliji, v Sydneyju, in takrat sva odpotovala s mojim takratnim državnim sekretarjem za šport, ki je danes tudi tukaj, dr. Alešem Vestom, dol. Obiskala sva tudi svega Slovence in imela to, mislim, res lepo priliko, da smo bili prisotni pri osvajanju 2 zlatih odličij. Takrat. Zlatih. V veslanju, zlatih prvih v Sloveniji, 2-krat odbili na isti dan. In v streljanju. Ja. No, in obakrat se je igrala slovenska himna. Potem preskočila z 2000 na dejansko morda najbolj obdobje, najbolj dejavno vaše obdobje, ko ste dejansko na velika vrata zakoračili tudi v slovensko javnost. To je obdobje vašega ministrovanja v prvi vladi Janeza Janše med 2004 in 2008, ko ste bili ministri za pravosodje, ko ste se tudi osebno spoznali. Kakšne spomine imate na to obdobje? Oziroma bo začel drugače z vprašanjem. Kot zgodovinar gledam zelo pozitivno na vašo okrožnico, vaš konec koncev zakon, ki ste ga sprejeli, da se uvede dan slovenskega pravosodja. V spomin na tisto prvo slovensko vlado iz prelomnih dni, jesenskih dni 1918, ko smo zapuščali eno državo in iskali
prostor pod soncem, preko smo vstopili v južnoslovansko državo pod dinastijo Karađorđevićev. Do takrat se v tej vladi malo govorilo. Vi ste v spomin na te dogodke, v spomin na gospoda Ravnikarja, ki je bil opolnomočenec, ne bomo reči ravno minister za pravosodje v tej vladi, tudi povezali z sodobno slovensko državo. Kje se tudi vidi paralele? Takrat je bilo pač treba tudi utrditi enega od konstitutivnih elementov države, to je pravosodje in oziroma ministrstvo in ves pravosodni sistem, se pravi sodstvo. In zdelo se mi smiselno, da poiščemo nek simbolni datum, ki bo označeval slovensko pravosodje. In potem je seveda padlo samo po sebi, da to ne more biti drugo kot 4. november leta 1918, kajti takrat je takratni poverenik za pravosodje dr. Vladimir Ravnikar. Mimogrede, imamo srečo, da je danes tukaj tudi njegov vnuk. Je sprejel zelo pomembno odločitev, da so sodbe od tistega dne naprej na vsem območju Slovenije izključno v slovenskem jeziku in da je najvišje vrhovno sodišče ni več sodišče tega območja, se pravi na Dunaju, ampak v Ljubljani. To se pravi, v tistem trenutku je bil pravosodni sistem konstituiran, ne samo so sodniki, ampak tudi so vsemi drugimi takratnimi državnimi odvetniki, notarji, vse, kar je sodilo v 60 pravosodja. To smo dali v predlog zakona. Je pa zanimivo, da je bilo kar nekaj nasprotovanja takrat v parlamentu, kot da nekateri ne bi želeli ničesar, kar se je zgodilo pred letom, bom rekel, 41 ali 45. No, zakon je posebej sprejeti, je postal in vse vdaj. Omenili smo en droben detalj iz tega obdobja administrovanja. To obdobje je nedvomno zaznamovalo predsedovanje Slovenije Evropski uniji, kar je bilo že omenjeno. Zaznamoval ga je, če se prav spominjam, tudi projekt Lukenda, to je projekt za poskus manjševanja zaostankov v sodstvu. Kaj vi osebno, ko danes s časovno distanco 10 in več let gledate na to obdobje, bi izpostavil kot uspeh vašega ministrovanja na ministrstvu za pravosodje? No, nekaj je bilo takih enkratnih dogodkov, kot smo rekli datum, potem mora biti opravičilo Martinu Uhrniku in njegovi družini, ki je bil po kraljici obsojen in je dolga leta preživel v zaporu. In sem se kot minister javno upravičil za storjeno krivico, ki mu je storilo pravosodje. To je bilo kar nekaj dneva v javnosti. Omenili ste projekt za zmanjšanje sodnih zaostankov. Ogromno smo lahko naredili, to moram povedati, tudi pri izboljšanju prostorskih razmer za slovenske pravosodne organe, za sodišča, tožilstva, za državno pravobranilstva. Iz slabih prostorov so prišli v nove, iz najetih prostorov v državne prostore, ker ni treba plačati, tega je bilo zelo veliko. In moram posebej povedati, da sem imel pri tem vso podporo tudi pri predsedniku vlade in pri finančnem ministru. Ker grejo počasi proti koncu, ampak še nismo končala, bi vendarle izpostavila tudi delovanje Študijskega centra za narodno spravo, ki je nastal tudi ali predvsem na vašo pobudo, z vašim zavzemanjem 1. maja leta 2008 in nenazadnje tudi pri predstavitvi, ki jo imamo tukaj pred nami in jo boste potem lahko kupili ob izhodu iz dvorane, revije Dileme, kjer lahko prvič slovenski javnosti poveva, da ste eden od očetov te revije. Kajti še zdaj se spominjam tistega pomladnega dne leta 2017, ko ste vstopil v pisarno
kot pogosto to počnete, ali recimo vsake toliko, in rekel, zdaj bo treba pa začeti izdajati eno revijo. A to drži? No. Tako da, hvala za to vašo pobudo, ki je konec koncev meso postala, se je udejanila. Revija izstopa v 3. leto svojega delovanja, to je zdaj 4. številka, 5. bo išla v prihodnjih dneh oziroma tednih, je že v prelomu, bo kmalu v tiskarni. Ta številka, prva v letu 2019, načeloma izideta 2 številki v vsakem koledarskem letu, je posvečena vam ob življenjskem jubileju. Če dovolite, jo bova poslušalkam in poslušalcem danes nakratko predstavila. Naj povemo, da se je uvodniku, ki je lepo sestavljen, naklonjeno, prijateljsko, kolegijalno, za pisanje odzval profesor dr. Janez Krajnc, vaš kolega na pravni fakulteti. Danes nisva midva vsega povedala o vašem delu, o vaših dosežkih, tudi mednarodnih nagradah, konec koncev, vpetosti v pedagoški proces, ne samo na pravni fakulteti. Dr. Šturm je predaval tudi na številnih drugih fakultetah, koliko vem tudi na gradbeništvu celo, pa na biotehnični fakulteti in tako naprej. Skratka, marsikje je spravo porav ledino, ampak vse to bojo tisti, ki jih zanima, vidi napisano v tem uvodu oziroma uvodniku v revijo dileme, ki je vam posvečena. Uvodoma smo nekaj povedala že o vaši naklonjenosti do mecenstva, torej do podpore izdajanju knjig, predvsem z humanistično-družboslovnega stališča področja, ki so potrebne in pomembne za slovenski in ne samo slovenski prostor. Tukaj je prispevek dr. Andrej Naglič o vaši publicistični dejavnosti, predvsem v povezavi z inštitutom Karantanija. Posebej bi pa izpostavil prispevek, ki ga je napisal vaš nekdanji asistent, dr. Blaž Ivanc, danes je predavatelj na fakulteti za zdravstvene fakulteti Univerze v Ljubljani, kjer je spregovoril o manj znanih slovenskih pravnikih, ki so vplivali na pravno filozofijo. Izpostavil je Milana Komarja in Evgena Vasiljeviča Spektorskega, ki je bil doma iz nekdanjega ruskega cesarstva in je predaval na novoustanovljeni pravni fakulteti v Ljubljani. Zanimiv članek, ki je dobil zdaj pred kratkim tudi nadgradnjo v samostojni publikaciji, ki je prišla, koliko vem, iz tiskarne dni. Zanimiv prispevek, tudi zanimivo delo, ki je narejeno na avtorskih virih, na arhivskih virih, je prispevala kolegica Mirjam Dojo-Jozovčič o revolucionarnem nasilju na širšem področju Cerknice, predvsem v letu 1942, narejen po pričevanjih in arhivskih virih. Potem vsekakor treba omeniti prispevek doktorice Mateje Čoh-Kladnik, sodelavke, o dr. Francu Klaru, zdravniku in narodnemu poslancu, ki se je ob koncu vojne znašel pred sodiščem slovenske narodne časti na Štajerskem. Potem je zelo zanimiv prispevek, ki je, kot smo videli, tudi indirektno, oziroma celo direktno povezan z vašo družino, to je prispevek dr. Ljubu Sircu, predvsem kot žrtvi povojnega komunističnega sistema. In zanimiva je razprava dr. Igorja Grdine, ki je skoraj rečemo hišni oziroma revijalni sodelavec, objavlja tehne članke v naši reviji in sicer je napisal izdelek o zgodovinski sekciji marksističnega centra, ki je po obletnici oktoberske revolucije 1989, torej potem, ko se je berlinski zid že porušil, razpravljala o tem, kako bo na področju zgodovinopisja obdržala oblast. In zanimivo v tej reviji, ki je vam posvečena, pa potencialne bralce in bralke obveščam, je tudi spominski zapis za pokojnim profesorjem Justinom Stanovnikom, ki nas je pred kratkim zapustil in tukaj je njegov spomin in memorija. Na koncu knjige so še recenzije posameznih knjig, tako domačih kot tujih, ki so jih prispevali
slovenski zgodovine. Tako da nas po 4 številkah vam posvečeni tej, pa še eni, ki prihaja, s katero ste tudi seznanjen, tudi zanimiva, kako gledate na to revijo Dileme, ki poskuša odpirati vprašanja sodobne slovenske zgodovine, ampak kot smo videli, ne samo zgodovine, širše humanističnih znanosti. No, to je po mojem prepričanju odlična strokovna periodična publikacija, ne, s področji, ki jih omenjate. Skoraj da bi rekel, da je nepogrešljiva za slovenski prostor in samo upam in želim, da bo še dolgo časa lahko nadaljevala svojo uspešno pot. Bi pa mimo ljudje še moram nekaj povedati, ko ste govorili o mecenstvu. Nisem sam mecen. Dejstvo, da nam je uspelo izdati kar nekaj zanimivih publikacij, ustreznih dogodkov, gre pripisati mojemu dobremu prijatelju, zdaj žal že pokojnemu inženiru Borutu Prahu, ki je zagotovil neko fundacijo, da je podprla Inštitut Karantanija pri tej zelo pomembni dejavnosti, ki pa, kako vidimo, še vedno rodi sadove, hvala Bogu. Veliko knjig je bilo izdanih, so na zalogi in moram reči, da je še vedno večje zanimanje tudi za izdane publikacije, ker je pa tudi prav. Profesor dr. Lovro Šturm, s tem se je črpal današnji pogovor, vsaj ta uradni del. Upam, da ne boste tako odhitel domov, da boste ostali tukaj z nami v neformalnem pogovoru. Marsikaj sva povedala, marsikaj nisva, marsikaj sva dorekla, marsikaj nisva. Iz tega mesta vam želim še veliko zdravja, moči za nadaljnje delo, spodbud, ki jih vedno znova dajete, tudi kritik, ki jih upravičeno dajete, včasih morda tudi neupravičeno, ampak kakokoli, hvala za tale pogovor, hvala za priložnost, da sem smel priliko spoznati tudi osebno, za vašim na prvi pogled nedostopnim, strogim profesorskim pogledom se skriva mehka duša, ki je vedno pripravljena pomagati, ki ogromno ve in to svoje znanje nikoli, res nikoli niste skrivali za okopi privatnosti, ampak ste ga bil vedno kadarkoli pripravljen deliti s tistimi, ki so vas znali vprašati za mnenje. Torej, hvala še enkrat za pogovor, hvala še enkrat za pomoč v predstavitvi te revije in kaj ne rečem, na mnoga leta, Bog vas živi. Najlepša hvala obema za res zanimiv in tudi iskriv pogovor in za sodelovanje v današnjem večeru. V imenu Študijskega centra za narodno spravo vam, spoštovani profesor dr. Lovro Šturm, ob življenjskem jubileju še enkrat voščimo vse najlepše. Iskrena hvala pa tudi gospe Milici. Za moževo priznanje, kajti zadnjič, ko so bili veliki, kira nagrade so bile, ko so dobili nagrade znanstveniki, Zoisove, se ni niti en omenil svoje žene, edino oseba, ki jo je omenila, je bil Amerikanc, ki se pa uči slovensko in tudi predava. On je edini se Če se je komu od vas, dragi obiskovalci in obiskovalke, utrnila kakšna misel ali pa vprašanje, bo priložnost za sproščen pogovor po zaključku današnjega večera, ko bo sledilo druženje. Zdaj pa k besedi vabim še dr. Damjana Hančiča, raziskovalca na Študijskem centru za narodno spravo, ki nam bo predstavil 2 zbornika s posveta Temna stran meseca 2
ki je potekal novembra 2018 v Državnem svetu Republike Slovenije. Izvolite. Lepo pozdravljeni. Jaz bom predstavil dve publikaciji, ki sta išle na Študijskem centru za narodno spravo v letošnjem letu, že v prvi polovici leta. Nanašata pa se na mednarodni simpozij Temna stran meseca 2, soočenje in refleksija 20 let kasneje, ki smo jo imeli 13. in 14. novembra 2018 v prostorih Državnega sveta Republike Slovenije. In sicer v prvi knjigi, ki je pisana v slovenščini, so objavljeni prispevki prvega dneva konference, ki so bili večinoma prispevki slovenskih avtorjev. V drugi knjigi smo pa potem objavili v angleščini članke oziroma prispevke avtorjev, ki so sodelovali na tej konferenci iz tujine. In sicer naslov oziroma navdih za to organiziranje te konference pod tem naslovom nam je dal prvi oziroma temeljni projekt Temna stran meseca pred 20 leti, ki je bil nekako odgovor na stalno razstavo Slovenci v 20. stoletju, ki je bila odprta v Muzeju novejše zgodovine junija 1996 v Cekinovem gradu. Na to razstavo se je namreč kritično odzval krog slovenskih intelektualcev na čelu s pisateljem Dragom Jančarjem, ki je zbral ekipo sodelavcev in so potem napisali in izdali prvi zbornik in pripravili tudi razstavo, ki je predstavljala to temno stran po pretekle zgodovine, to se pravi zgodovino totalitarizma na Slovenskem od leta 1945 do 90. No in tako smo se tudi mi pri tej 20 let kasneje odločili te teme nekoliko nadgraditi oziroma jih aktualizirati. Tako da, če zdaj predstavim vsebino, v začetku so uvodne besede, so objavljeni uvodni pozdravi dr. Andreje Valic-Zver, glede direktorice Študijskega centra za narodno spravo, potem je tudi prispevek predsednika Republike Slovenije Boruta Pahorja za naslovom V iskanju resnice, soočenje in refleksije. Potem imamo tudi nagovor predsednika Državnega sveta Republike Slovenije, potem predsednika platforme Evropskega spomina in vesti, ker mi smo člani, Študijski center za narodno spravo je član tega mednarodnega združenja. Njegov predsednik je dr. Lukas Kaminski. Potem imamo tudi predgovor oziroma prispevek nekdanjega vodje fundacije Konrad Adenauer Stiftung za Hrvaško in Slovenijo, dr. Mihaela Langeja in pa poslanca Državnega zbora in častnega predsednika odbora te platforme Evropskega spomina in vesti, gospoda Janeza Janšo. To je nekako uvodni del. Potem se pa začnejo posamezni prispevki. In sicer v teh strokovnih oziroma znanstvenih prispevkih, te prispevke so pa predstavili oziroma so objavljeni njihovi prispevki od dr. Vaska Simonitija, ki je napisal članek Pravna oziroma nepravna država. Potem Alenka Puhar je osvetlila nekako tole Hildo Han z naslovom In Hilda Han pristane v desničarskem gnezdu. To je bila predvojna avstrijska komunistka, ki je bila tudi na tem Godetovem procesu po vojni obsojena. Potem dr. Lovro Šturm je napisal članek Pojav revolucionarnega kazenskega prava oziroma neprava na Slovenskem in njegovi odmevi po drugi svetovni vojni ter po demokratizaciji in osamosvojitvi Republike Slovenije. Dr. Milko Mikola je predstavil vire za proučevanje povojne represije v Sloveniji. Dr. Tamara Griser-Pečar
je napisala članek Katoliška cerkev sovražnik številka 1. Potem magister Andrej Aplenc je nekoliko bolj z današnjega tudi političnega stališča in sociološkega napisal tak provokativni članek Psi lajajo, karavana gre naprej. Potem Ivo Jevnikar, to je publicist iz Trsta, slovenski, je napisal Težavno odkrivanje zamejske temne strani meseca. Dr. Milče Komel je napisal Temno stran meseca v luči likovne ustvarjalnosti 20 let kasneje. Potem dr. Jože Dežman je napisal članek Človekove pravice na temni strani meseca med priznanjem in zanikanjem od 1998 do 2018. Potem na koncu smo pa dodali še nekako seznam virov objavljenih časopisnih člankov, v kateri smo predstavili odziv na temno stran meseca 1, to se pravi odzivi v medijih na tisto prvo razstavo in na prvi zbornik z naslovom Temna stran meseca, ki je bil objavljen, kot smo že rekli, pred približno 20 leti. Potem, to je ta prvi zvodnik in kot zanimivost ne povem tudi to, da smo kot hoteli, to se pravi tudi, da je naslovnica oblikovana v bistvu tako, kot je bila tudi tista naslovnica iz prvega zbornika Temna stran meseca, zato smo pač oblikovanje zaupali tudi temu avtorju prvega oblikovanja gospodu Petru Skalarju. Na seveda prvi strani je upodobljena slika mlade Hildegard Kahn, to, kar sem že prej omenil, pred vojaškim tribunalom v Ljubljani, ki jo je obsodil na smrt. Seveda, ker kasneje je bila pomiloščena. To sliko pa hrani gospa Alenka Puhar. Potem imamo, potem bom pa predstavil še drugi del zbornika, oziroma drugi zbornik, ta je pa v angleškem jeziku in v njem so objavljeni te prispevke avtorjev predvsem iz vzhodne in srednje Evrope. V začetku smo dali nekaj teh uvodnih misli, oziroma to, kar smo dali že v slovenski del knjige in smo potem samo še v angleščino prevedli. To so nagovori od dr. Andreja Valic-Zver, potem od predsednika Boruta Pahorja, potem predsednika državnega sveta Lojsa Kovse, potem od Lukasa Kaminskega, dr. Mihaela Langeja in pa od Janeza Janše. Potem pa te vsebinski prispevki si pa sledijo, se pravi, iz Madžarske je dr. Aron Mate, ki je napisal, se pravi, ki je nekako osvetlil madžarsko soočenje z dediščino komunizma. Potem je iz Albanije dr. Judmila Godole, je nekaj pisala o pravnih vidikih postkomunizma v postkomunističnem obdobju v Albaniji, oziroma ta tranzicijsko pravo. Potem Martin Slavik iz Češke je pisal o kazenskem pravu v Češko-Slovaški in v Češki republiki in na Slovaškem, se pravi malo tega pravnega poročila. Potem je zgodovinar Marek Mutor je napisal članek, kjer predstavi nekako dediščino tega gibanja solidarnosti na Poljskem. Potem je Pavel Okelski in dr. Monika Karenija-Skajte, ona je iz Litve, on je iz Poljske, ona pa iz Litve, sta napisala poročilo o tej stalni razstavi, ki je
ki je razstavljena v hiši evropske zgodovine in nekako kritičen pogled te platforme na to razstavo. Potem je Lukas Kaminski je pisal o tem, ali se ali spominjanje v Evropi sploh potrebujemo. Potem je Hannes Gisselson iz Islandije je napisal članek o kako se sliši glas žrtev in kako se pač soočamo s temi. Potem romunski Madžar, oziroma predstavnik madžarske manjšine iz Romunije, sicer pa tudi evropski poslanec, je napisal razpravo oziroma svoje razmišljanje primerjave med spominjanjem na zahodu Evrope in na vzhodu Evrope. In se sprašuje, če imamo dvojne standarde pri razumevanju pojavov, spravo nekaj zgodovskih pojavov na zahodu in vzhodu Evrope. Potem je pa še Estonec Tomas Hijo, je napisal, se je ukvarjal z spominjanjem v Evropi in za vprašanjem evropske resnice. Potem imamo pa še dva prispevka na koncu od Mareka Mutorja, se pravi, on je predstavil zgodovino, se pravi muzej, ki ga imajo v Wroclawu. Naša sodelavka Marta Velena Keršič je pa pisala o teh zaporniških celicah na Beethovnovi ulici v Ljubljani, ki so kulturni spomenik državnega pomena in jih ima v upravljanju študijski center za narodno spravo. Obe knjigi si lahko, obe ti predstavljeni knjigi si lahko preberete, se lahko kupite tam tudi izhodu iz dvorane, tako da se potem bolj podrobno vsebino lahko preberete sami. Najlepša hvala za pozornost. Dr. Damjanu Hančiču se lepo zahvaljujem za predstavitev obeh zbornikov. Hvala tudi vam za vašo pozornost. S tem se je zaključil uradni del našega pogovornega večera ob Dnevu človekovih pravic. Vsem vam, dragi obiskovalci, želim v imenu organizatorjev blagoslovljen adventni čas, doživeto praznovanje božičnih praznikov in vse dobro v letu 2020. Zdaj pa vas lepo vabim na druženje v preddverje dvorane. Hvala.